Zaradi povojnega izseljevanja z območja gore ni dolga leta nihče razmišljal o vodovodu, vse do 70-ih let, ko so ga začeli graditi na Colu. Zaradi šibkega vodnega zajetja je v daljšem sušnem obdobju izvir presahnil tudi za cel mesec in krajani so bili odvisni od lastnih vodnjakov in kapnice. Priprave na gradnjo vodovoda Gora, ki naj bi z zajetjem nad Lokavcem oskrboval s pitno vodo celotno gorsko območje ajdovske občine, so se začele že v 80-ih letih. Gradbena dela pa so začeli leta 1992. Najprej je bil zgrajen tlačni vodovod na predmejo, od tam pa so potem počasi napredovali proti Colu. V zadnjih 3 letih tudi s pomočjo sredstev iz evropskega programa ISPA. To je višinski vodovod, voda se črpa na goro iz zajetja Skuk, to je zajetje pod Čavnom in premaga po 2000 metrih višinsko razliko 428 metrov, na to pa se po glavnem vodu preko objektov, rezervarjev pač preide razdaljo približno 14 km do Cola, kjer je uporabljen star rezervar in pa nov rezervar, ki pokriva višinsko cono in tako napaja še tudi vas Col. 1,4 milijarde tolarjev vredna investicija je torej letos zaključena. Narejenega je 65 km vodovodnega omrežja s 520 novimi priključki, nemotena oskrba s pitno vodo pa je seveda prispevala novo kvaliteto življenja na tem območju. Je ta projekt primerljiv s kakšnimi podobnimi projekti v Sloveniji? So že kje reševali na podoben način vodooskrbo? Kakor mi je poznano, je to izreden projekt in mislim, da 15 let dela na takem projektu tudi pomeni velikost samega sistema in mislim, da v Sloveniji bi težko našli neko primerljivo zadevo. Če bi se z mislimi vrnili 15 let nazaj, ste takrat načrtovali, da bo leto 2004 tisto, ko bo gradnja končana? No, kdor je optimist, pride tudi do cilja in mislim, da pred 15 leti smo začeli izredno optimistično s tem, da smo prvič obrnili vodo nazaj na horo in po dolgih letih končno pripeljali do cilja. Gradnja vodovoda Gora je eden največjih povojnih projektov na tem območju in obenem eden najpomembnejših. Resnici na ljubo ni še povsem zaključen, saj na tekočo pitno vodo čakata še dva bližnja zaselka Cola. Vendar pa je, kot pravijo strokovnjaki, vode iz doline dovolj za nove priključke oziroma nove generacije, ki se bodo odločile ostati na robu Trnovske planote. Kaj še potrebuje Gora oziroma to območje glede infrastrukture? Je sedaj tu vse, kar potrebuje podeželje? No, kar se tiče infrastrukture, smo zadevo precej podelali, če temu tako rečem. Verjetno nam bodo v bodoče manjkala delovna mesta in z odhodom Alpine je pereč problem prav na tem področju in upam, da se bo v doglednem času tudi ta zadeva nekako uredila. V nedeljo bo torej na Colu slovesno, pa ne samo zaradi simboličnega odprtja vodovoda Gora, ampak tudi zaradi tradicionalne prireditve Colska nedelja 15. po vrsti, ki se je športnimi aktivnostmi začela že včeraj. Ideja za njo je prišla iz vrst domačih glasbenikov. Ja, tiskrat smo zbirali sovde za vrle, za nove vrle. In dost muzikantov je tle pocuvali in sem jaz predlagal, da bi naredili eno Colsko nedeljo v ta namen. Si že takrat razmišljal, da bo to postalo tradicionalno oziroma, da bo prišlo do 15. ponovitve? Ja, potihoma, ja. Ansambel bratov Benčina je med tem prenehal z delovanjem, vendar pa Ivan Benčina nadaljuje z glasbeno tradicijo. Ansambel bratov Benčina je že skoraj legenda na tem območju, pa imate kaj naslednikov? Ja, še kar. Imamo. Eden igra pri Nanozi, po moje hčere pojejo z mano. Tako da bo še kar. Ta konec tedna ste torej vabljeni na Col, kjer boste lahko med drugim nazdravili tudi s čisto pitno vodo iz vodovoda Gora, ki je v veliki meri prispeval k ohranitvi življenja na tem slikovitem območju.